Kakšen stavek pred koalicijo, kakšno sporočilo Evropske komisije danes pričakujete morda tudi od komisarja za ribištvo? Jaz si predvsem želim, da je bilo sporočilo enostavno in to je, da evropski pravni red, tudi arbitražni pravni red je potrebno spoštovati, ker to pomeni, da lahko imamo upanje, da bo ta Evropa dolgoročno preživela. Če bo to politično sporočilo, ker se bo kupčkala politična moč EPP-ja, kateri tudi hrvaška vlada pripada, pa bo to slabi signal. Tako da v tem trenutku sem še optimist, čakamo pa, da vidimo, kaj bo. Kaj pa druge zadeve danes še kakšne? Proračun. Kaj pa vaše zdravstvo danes? Redno tisto sejo čakamo, ko bo pred sejo vlade. Ja, adio. Se ne. Evo, se z druge strani. Se bomo Simona vse povedala. Ja. Pravzaprav vam bom povedala, da bova vse povedala po koalicijskem vrhu, ko bova lahko kaj povedala. Več ali manj osrednja tema danes pa je prvi ta osnutek razreza proračuna za 2018. Pa vendar najverjetneje boste tudi o arbitražni odločitvi govorili, kaj pričakujete danes v Strasbourgu, kaj bodo komisarji povedali. Zdaj res težko komentiram karkoli, potem, ko bomo končali, boste pa zvedeli vse, o čemer smo se pogovarjali. Hvala lepa. Hvala. Ja, zakaj? Samo zaslišali. Nataša, imaš to? Kaj je z drugim tirom, da ti kar povem? Pred koalicijo, no, pa pred odločitvijo z Evropske komisije, danes Evropske komisije, pričakujete? Ja, jaz pričakujem nadaljevanje tiste retorike, ki jo je imela Evropska komisija tudi pred razsodbo arbitražnega sodišča. Vemo, da je Jean-Claude Juncker tudi tukaj v Sloveniji zelo jasno povedal, da pričakuje od hrvaške strani, da bo spoštovala arbitražno odločbo in nekaj v tem duhu pričakujem. Bil bi zelo presenečen, če bi Evropska komisija negirala vladavino prava, zlasti zato, ker vemo, da arbitražni sporazum je bil sklenjen pod okriljem Evropske komisije. Takrat je bil priča švedski nekdanji predsednik vlade, Frederik Reinfeldt. In pa seveda, ko govorimo o tem, ne smemo pozabiti, da je Evropska komisija aktivno sodelovala tudi v arbitražnem postopku, s tem, ko je predlagala tri arbitre v arbitražnem senatu, to se pravi Francoza Gilberta Guillauma, potem Nemca Bruno Sima in pa Britanca Vogna Lova. Tako da bil bi veliko presenečenje, če bi šla odločitev v kakšno drugačno smer. Ne predstavljam si, da bi lahko Evropska komisija zastopala stališča, ki bi negirala spoštovanje mednarodnega prava, spoštovanja odločb sodišč. Tukaj bi še enkrat spomnil, Slovenija je spoštovala vse odločbe, naprimer Evropskega sodišča za človekove pravice, ne glede na to, so nam bile všeč ali ne, spomnimo se izbrisanih, spomnimo se varčevalcev v Bosni in Hercegovini, tudi na Hrvaškem. Tako da jaz ocenujem pač, da bo stališče nekje v smeri, ki je že bilo podano v času pred izdajo arbitražne odločbe. Pa je gospod Erjavec komisija oziroma Evropska unija sploh kakšno obliko pritiska na južne sosede? Po
Poglejte, zato obstaja diplomacija, tukaj imamo različne možnosti od tihe diplomacije, kar se pa tiče Evropske komisije, sem pa prepričan, da ima mnogo inštrumentov, kako doseči, da katera od članic spoštuje mednarodno pravo, se teh izkušenj je kar precej. A ste na zunanjem ministrstvu že prejeli hrvaško protestno noto? Poglejte, jaz to še nisem preveril, verjetno, da danes pričakujemo to noto, mi bomo tudi takoj odgovorili na to noto. Že včeraj sem povedal, glede na to, da sem seznanjen z vsebino, ker pač spremljam tudi hrvaške medije. Največja netočnost je, da pred 25. junijem 1991 je bil Piranski zaliv razmejen na polovici. To se pravi, da je tekla morska meja v Piranskem zalivu med Hrvaško in Slovenijo po sredini, kar seveda je popolnoma netočno, glede na to, da v nekdanji državi Jugoslaviji sploh niso bile teritorialne vode razmejene med republikami, ampak je obstajalo samo jugoslovansko teritorijalno morje. Mi bomo pač ustrezno odgovorili na to noto. Želim pa si, da ne bi prihajali do teh enostranskih dejanj. Vi veste, da je hrvaška predsednica Kolinda Grabar-Kitarović posebej apelirala in tudi nova zunanja ministrica, da ne se Slovenija vzdrži enostranskih dejanj. Jaz bi jim pa sporočil, ne se Hrvaška tudi zdrži enostranskih dejanj. Mislim, da ti incidenti ne prinašajo pogojev za to, da bi lahko to zadevo v miru in skozi dialog rešili. Tudi predsednik hrvaške vlade ves čas poudarja, da je potreben dialog med Hrvaško in Slovenijo. Mi se s tem povsem strinjamo, vendar seveda za dialog glede implementacije arbitražne razsodbe. Ampak za zdaj se morajo vsi tudi temperatni zadevo oblašati tako kot predsodbe, tako nekako dejal včeraj premijer, za zdaj? No, poglejte, mi moramo čim prej začeti s dialogom s hrvaško stranjo. Zelo pomemben dan bo 12. julij, ko naj bi predsednik hrvaške vlade se ustavil v Ljubljani. Jaz upam, da bo to začetek dialoga, tako da treba je biti potrpežljiv, imeti mirne živce, diplomacija mora pa pač nadaljevati svoje delo. Torej, gospod Židan, v bistvu seveda najprej se pričakuje današnje mnenje Evropske komisije glede arbitražnega postopka, ste kakorkoli že pretehtali, kaj bi lahko Evropska komisija povedala in seveda, kakšne so vaše pričakovanja okrog tega? Moje pričakovanja so dosti enostavna. Evropska unija je sodelovala pri pripravi arbitražnega postopka, ne nazadnje tudi sodnike pomagala določati, Evropska unija temelji tudi na pravo in sam si želim, ja tudi pričakujem, da bi Evropska unija enostavno povedala, da odločbe sodišč, sklepe sodišč, brez namena, da se postavlja na eno ali drugo stran, je potrebno spoštovati. Tudi do sedaj Evropska unija tako tudi delovala in si želim, da tako tudi bodoče. Torej ne sprejmate, če bi šlo za morebitno politično kupčkanje ali kakorkoli? Dejstvo je, da je v tem trenutku v Evropski uniji bolj ali manj jo vodi EPP, torej desnica. Dejstvo je, da hrvaško vlado tudi lotiramo v desnico, vendar to ne more biti argument, ki bi vplival na odločanje Evropske komisije. Vse ne sme biti. Je policija že kaj spregovorila o incidentih na meji? Danes ne o tem smo tudi v bodoče pogovarjali. Danes smo se predvsem pogovarjali o pripravah na proračun za leto 2018 in za leto 2019. Ministrica za finance je odšla brez besed, tudi zgledalo je slabe volje, ste ji postavili pred visoke zahteve, glede na to, koliko je zbranega denarja lahko v proračun.
Ne, sploh ne, ker danes smo se pogovarjali samo o okvirih. Zelo jasno je, da tako jaz razumem, da skušamo mi kot stranka in mi kot vlada slediti vsaj tri cilje. Prvi cilj je dvosmerostaven, proračun tudi mora omogočati nadaljni razvoj v državi in verjamem, da tako bo. Po drugo, proračun mora dejansko biti naravnan v stabilizacijo razmer v Sloveniji, torej vsi sektori, ki so za državo pomembni, se morajo najti znotraj proračuna, da se vidi, da država razmišlja horizontalno in ne samo o posameznih ciljih. In kot tretje, mislim, da je tudi čas, da vsaj nekaj od gospodarske rasti pa čutijo tudi ljudje. In verjamem, da bo proračun tudi v to smer usmerjen. Kaj pa ne bi čutili ljudje, više plače, više pokojnine? Zelo nefer bi bilo, da bi v proračunu bolj konkretno razlagal kmetijski minister, prvi, ki mora o tem spregovoriti, seveda finančne ministrice. Ako sam prvo še enkrat ponoviti, ker se je neki ton zafrkal, torej kratka pričakovanja pred današnjo odločitvijo Evropske komisije. Evropska unija, lahko, Evropska unija je sodelovala tudi pri pripravi arbitražnega postopka, tudi zato, ker na ta način vidi, da je možno rešiti nekatere spore, ker posamezne države pač zgodovinsko gledano ne zmorejo rešiti. Sam si želim in seveda tudi pričakujem, da bo stališče dosti jasno, da arbitražna odločba je znana. Evropska komisija ni primerno, da se postavlja na stran ene ali druge države, ampak enostavno, da se postavi na stran prava. To pomeni, da pravna dejstva odločbe sodišč je potrebno spoštovati. Se vam tudi mogoče zdi, da se v hrvaškem, zlasti medijskem prostoru, že morda javno mnenje malce previdno, ampak počasi obrača tudi morda v smer sprejemanja arbitražne sodbe? Meni je žal, ker je Hrvaška v določanje meje vložila preveč čustev. Če bi bilo vloženo nekoliko manj čustev, pa nekoliko več realnih pričakovanj, bi na koncu tudi hrvaška stran ugotovila hitreje, kar verjetno čez čas bo, da je tudi Hrvaški, kakor Sloveniji, v interesu, da se eno potencialno krizno žarišče v Evropi ugasne. In kadar med dvema državama meja ni jasno določena, je to vedno potencialno krizno žarišče. Okay. Hvala. Hvala. Evo, hvala. A imamo zdaj mi zvok, ej, daj v zvoku, pust temu, lej, kle, crni. No, dajmo zvok. Ej, vklopu zvok, kle, ka spet ni vklopil. Mislim, da je, jaz ne vem. Ne, ni. Kje imamo vklop? Kle, Lula ti je šel. Ne. A te proračunstvo zanima, da jaz vprašam? Lahko. Ja. Danes je bila tudi ministrica za finance, imeli ste proračun, je jasno, kako se bodo usklajevale pokojnine prihodnje leto, bo 60-40 ali 70-30, kot je verjetno predlagala finančna ministrica. No, usklajevale se bodo v skladu z zakonom, glede na to, da vse omejitve bodo naslednje leto za upokojence odpravljene, tudi regres bo v celoti izplačan, veseli pa smo, da bodo upokojenci letos vsi dobili regres, ampak naslednje leto bo pa ta regres še višji. Tako da, kar se tiče razreza proračuna, je to šele prva faza pogovorov znotraj koalicije, tako da v tem mesecu jaz pričakujem, da bomo pripravili ta razrez do te mere, da bomo lahko pripravili dokončen proračun za leto 2018 in leto 2019. Velik poudarek bo stranka Desus dala zlasti sociali, zlasti, da bi tudi ljudje čutili gospodarsko rast in dober gospodarski položaj, tako da bo ta proračun, če bo pač naše stališče uspešno uveljavljeno, zlasti usmerjen k ljudem in mislim, da je tudi prav tako, glede na to, da se je gospodarska situacija v zadnjih letih bistveno izboljšala. Vprašanje arbitraže, torej danes pričakovano sporočilo Evropske komisije, torej kaj pričakujete in sve, kaj se zdaj dogaja trenutno na vladi, sklepamo, da je tudi v zvezi z arbitraže prišel sem direktor SOE, pa državni sekretar na ministrstvo za notranje zadeve, gospod Šefic in tako naprej. So tečne stvari ne, tudi povezane z notami ali kakorkoli? Ne, nič se ne dogaja posebnega, tudi ni nobene potrebe, da bi zaradi tega prišel v kabinet predsednika vlade, direktor Sove in pa državni sekretar na ministrstvo za notranje zadeve, tudi če bi prišlo do nadaljevanja incidentov, tako kot je bilo za vikend, je treba te stvari pač reševati po diplomatski poti. Kot veste, Slovenija bo odgovorila na protestno noto, ki jo poslala Hrvaška, tako da pač mislim, da ta prihod nima povezave samo arbitražo.
Moram pa povedati, da sem pravkar izvedel, da države, ki sodelujejo v okviru Beneluxa, to se pravi Belgija, Luksemburg in pa Nizozemska, da so močno podprle mednarodno pravo, podprle spoštovanje arbitražne odločbe in to je tisto, kar sem ves čas napovedoval, da Hrvaška bo težko ustrajala na stališču, da arbitražna odločba ne velja, da gre za bilateralno vprašanje in da ne bo potrebno spoštovati mednarodnega prava in pa arbitražnega sporazuma. A veste kaj, ta proračun je res prvi osnutek znotraj koalicije. Je pa zelo razhajate s finančno ministrico? Ne. Moram reči, da ona tudi podpira to usmeritev, da ne bo proračun usmeren k ljudem. Torej danes ste se seznanili z razredom proračuna ali predlog finančnega ministrstva zelo odstopa od zahtev stran političnih strank koalicije. Politične stranke koalicije smo si bile danes enotne v tem, da je proračun v tem temeljnem osnutku dobro pripravljen, ustrezno pripravljen, predvsem zaradi tega, ker zasleduje zastavljena načela te vlade že od samega začetka, to pa je zagotavljati stabilne finančne pogoje za delovanje te države in pa seveda tudi v tisti temeljni skrbi, ki jo mora država do svojih ljudi nositi. Torej, vaše zahteve strank ne presegajo to, kar je predlagano finančno ministrstvo? Bistvenih zahtev ali pa dodatnih vsebinskih pričakovanj nismo izpostavili, vsekakor pa pričakovanje, da se bodo ministrstva tudi še med seboj dokončno uskladila in ustrezno finančno porazdelila svoja sredstva. Velja pa to za obe leti proračunske. Tako, takšen je bil dogovor za obe leti, se pravi za 2018 in 2019. Gospod Kusec, med vrhom koalicije so države Beneluxa podprle spoštovanje mednarodnega prava in pa arbitraže. Ali torej v tem sporu, mejnem sporu Hrvaška v Evropi ostaja vse bolj osamljena? Mi vsekakor pozdravljamo tudi to dodatno podporo, ki jo dobivamo s strani držav Evropske unije. V končni fazi veste, da gre za dogovor oziroma za pomoč, ki nam jo je prav Evropska unija pomagala po tistem, ko se državi sami nista uspeli dogovoriti. Tako da vsekakor pričakovano na nek način, da se spoštuje dogovor in pa razsodbo arbitražnega sodišča tudi strani ostalih držav članic Evropske unije in še enkrat vsekakor bo v naši državi ta dogovor arbitražni spoštovan in pričakujemo, da ga bomo tudi na nek način stabilno in pa nemoteno v najhitrejšem možnem času začeli tudi izvajati. Ste kakšno besedo rekli tudi okrog samih incidentov čez vikend, diplomatske note, protestne in tako naprej, naš odgovor na njo se pripravlja, kako je s tem? Posebej se o tem danes na vrhu koalicije nismo pogovarjali, vsekakor pa pričakujemo, da se bo čim hitreje vzpostavil in tak konstruktivni dialog tudi med obema državama, začenši že z srečanjem obeh predsednikov vlade naslednji teden. Ste morda seznanjeni, kaj ste prišli na vlado direktor Sove iz početnic z NMZ? Ne, o tem ne vem nič, vam pa zagotavljam, da ju ni bilo na vrhu koalicije. Ste odprli še kakšno drugo temo, poleg proračuna, se pravi v arbitraži niste nič? Če vas pravi zmajo, vendarle? Nekaj besed smo spregovorili tudi o današnji izredni seji v državnem zboru v zvezi z referendumom o drugem tiru, ponovili vladne zaveze, podpori samemu projektu in temu, da je rešitev, kakršno je predlagala vlada, najbolj optimalna in najbolj ustrezna, ob seveda zavedanju tega, da bomo morali vse napore tudi še dodatno zaradi slabih preteklih izkušenj z drugimi povrstnimi projekti dati v to, da bomo javnost najširše možno informirali in pa tudi vključevali v vse faze projekta. Pa ste zdaj že odločeni, ali bo koalicija nastopila v referendumski kampanji enotno, ali to še ni jasno?
To je bila pravzaprav vladna odločitev, ki je bila potem tudi koalicijsko v državnem zboru potrjena in seveda gre vlada v ta projekt in pa tudi v sam referendum z dodatnimi pojasnili, argumentacijami, zakaj je ta projekt potreben in zakaj na takšen način, za kakršnega smo se odločili. Je pa datum zacementiran projekt? Tako, vlada je ravno danes sprejela dopisni sklep, da podpira referendumski datum 24.9. Prav tako tudi koalicijske stranke v državnem zboru, kar bomo tudi danes tekom razprave sporočili in argumentirali. Okay. Hvala. Ne, največ bolj samo tako zaveza, kako ga moramo peljati naprej na tak način kot zdaj, ker je pač... Ja. Kakor je, malo se da. Ja, kličem za prvost. Ja, dobro. Ne, v bistvu mi idemo. Prosim.